Ljudje in ljudine, poslušate 201. epizodo, tretjo epizodo 7. sezone podcasta Obot, podcasta, v katerem za vas gledamo, spremljamo, beremo, preizkušamo in poslušamo serije, filme, risanke, špile in knjige vseh žanrov, od F do Z. Obot, od blaženosti odvisni dilerji, smo Mito Gegić, Servus, Igor Harp Yo, sup! in Aljoša Harlamov. Tokrat brez gosta, a nič manj sočni. Današnja epizoda je posvečena miniseriji ali samo prvi sezoni serije The Penguin oziroma Pingvin, odvodu ali nadaljevanju filma The Batman iz 2022. Serija je na Max prihajala od 19. septembra do 10. novembra, sestavlja 8 epizod in si jo lahko zdaj seveda v celoti ogledate prav tam. Sicer pa minister za gledanje v zrak s tretjim očesom opozarja, epizoda lahko vsebuje kvarnike. Zato poslušate na lastno odgovornost. In zdaj malo muzike. Zdaj smo gledali vsi pinguje. Ja, Okay. in pili pingu sok. Ja. Vse to. O tem se danes pogovarjamo. Seveda. Pingo in njegov zdrs v kriminal. Hotel sem z vama, mogoče še preden se lotimo 201. epizode, spregovoriti še kaj o 200. epizodi, kako vam je bilo, kako ste se imela v živo tukaj zdaj, ker smo spet v prazni dvorani sami. Cool. Jaz sem imel predvsej 3 mesece, ampak jaz mislim, da se ni videl. Tudi jaz mislim, da se ni videlo. Slišalo pa. Ja. Igor, ti? Jaz sem si opekel usta na polno, tik preden sem prišel, Okay. ker sem pač prepozno naročil pomfri in potem sem ga hotel pojesti naenkrat. In je pač v Kino Bežigrad ne dobiš mrzlega pomfrija, ne? To je kompliment sicer. Ja. No, tako da pol cel teden sem še imel ta problem. Drugače pa je bilo super, res krasna epizoda, super je bilo videti toliko ljudi tu v dvorani in to je res fajn občutek in imaš tak, da delamo nekaj zabavnega, ki nisem za nas 3. To je res. Ja, še vsaj za 5 ljudi zraven. Danes se torej pogovarjamo o Pingvinu. Gre za serijo, ki je neke vrste odvod, čeprav je nadaljevanje v resnici, ne, ker se dogaja teden dni takoj po koncu filma The Batman iz 2022 in je nekako umestna serija oziroma prednadaljevanje The Batman Part 2, ki ga začne snemati zdaj aprila 2025 in naj bi premierno v kina prišel v začetku oktobra 2026, za tiste, ki ste bili pozorni ali pa ste zdaj presenečeni. Batman drugi del nadaljevanja se je premaknil za 1 leto. Skratka, najprej prvotni načrti so bili, da to že 2. leto, ampak so se stvari zamaknile. Sicer smo pa, preden Igor ti dam besedo, film The Batman obdelali v 118. epizodi. Skratka, pobrskajte tudi malo nazaj, če bi radi poslušali tudi tisto. Igor, nekaj si hotel? Ja, kar se tiče Batmana 2, problem je z scenarijem. Kljub temu, da je Matt Reeves bil že v štartu, da začne, so potem spreminjali scenarij tudi zaradi te serije in prilagajali. In nazadnje je James Gunn, ki je pač šef studija DC, potrdil, da scenarij še ni čist gotov in posledično tudi še ni znano, kdo bo tam not. Zdaj, glede na dogodke te serije, Pingvin bi se naj vrnil vsekakor. Zdaj, kako bo z Riddlerjem, Jokerjem in Catwoman, pa bomo videli. Ja, o tem bomo tudi tukaj govorili pol proti koncu, ker bomo se morali tega dotakniti, ker je par stvari, ki se na koncu zgodijo, namigujejo mogoče na nekaj, kar bi se lahko dogajalo naprej. Zdaj, za tiste, ki niste gledali, pa to vseeno poslušate, gre za krimič, kriminalko, skratka, gangsterijado, mafijsko serijo, deloma pa pač ima tudi elemente seveda superjunaškega akcijske serije, ker ampak to mislim, da je zelo pritišano, tako da tisti, ki
vas je mogoče strah, da tukaj neki ljudje v pajkicah okrog se borijo z zločinom, tega ni. Saj ne na svetlobi. Ja, res je. Skratka, tega ni in to je zelo taka gangsterjada, v bistvu tudi kot neka, kako bi temu rekel, kot nek Bildungsroman kriminalca, oziroma njegov origin story, oziroma izvorna zgodba Pingvina, skratka, na nek način. Ki malo spominja mogoče na kakšne druge mafijske filme, Scarface, recimo meni, prišel na pamet. White Hit, recimo. Ja, Sopranovi. Tako tudi Sopranovi. Meni je tudi malo Breaking Bad, vidim noter. Ja, zaradi. Malo sola. Tako, nove droge in te stvari. Skratka, ustvarjalci serije, umetniški vodja projekta je Lauren LaFranc, ki je bila med drugim scenaristka Marvelove serije Agents of S.H.I.E.L.D., tako da kot opažamo zadnje čase, mislim, da vedno pogosteje ljudje, ki so prej hiteli k Marvelu, zdaj bežijo od Marvela k DC-ju spet malo nazaj, malo se spet stvari premikajo. Naslednji korak bo, da bo Marvel za Snyderju dal zadelati film. Okay, Igor. Upam, da si vzamejo slow motion čas, da pridejo do te odločitve. Prav, ja, se ne bi čudil tam, kjer Marvel zdaj pravzaprav je. Tudi o tem lahko povemo, si bom jaz napisal vmes, oziroma proti koncu, kje smo zdaj z Marvelom. Agato bomo menili. Tako, DC versus Marvel si bom napisal, da se to spomnimo. Igor, boš mogoče na kratko nekako povedal obnovo serije? Ja, torej v bistvu začne se, kot si že rekel, takoj po zaključku filma Batman. In prvi prelomni dogodek je, da Oz, torej Pingvin, gre v klub, ki ga je nekoč vodil in proba iz sefa pobrati dragocenosti, ki ga zaloti pri tem sin od tega, zdaj hočem reči ne Carmina, ki ga potem... ki ga potem Oz ustreli, zato ker je nagle jeze, ki ga oni malo zajebava. Na kar Oz potem mora cel preostanek serije, on samo žonglira z stvarmi, da ga ne bi ubili. In v vsaki epizodi, skoraj da v vsaki epizodi je tik na tem, da bi ga ubili, zato ker bodi si se razkrije, ali da je on zadaj za nečim. Ampak on potem napreduje, on potem prepriča druge, da v bistvu ni on za umorom, ampak so drugi, se uspe ušunjati zraven v drug deal z Sofijo, ki se tudi vzpostavlja. Zdaj, Pingvin je glavni junak, ampak na dosti točkah Sofija prevzame. In je tale igralka je izjemna, Kristen Milioti, in ona je pa pač bila v Arkhamu dolga leta, ker je bila obsojena za umore, ki jih ni storila, oziroma obtožena, ker je bila pač na rehabilitaciji, niti ni bilo do sojenja prišlo. In zdaj prav tako hoče vzpostaviti ona svoj, pač si narediti ime, pridobiti veljavo znotraj familije, vsi ostali so pa pač čist konzervativni. Skratka, potem pride do tega, da Oz skupaj z pomočnikom, ki ga najde, tem Vikom, uspe nekako priti do tega, da se prebije proti vrhu. Sofija isto in potem se na koncu morata soočiti. In zdaj pa konca pa ne bi, bomo pol kasneje, ko bomo govorili o podrobnostih, prišli, ker konec je pa čist pretresljiv. A je? Ja. Čisti konec. Malo suspenz nabijam. In zelo vredo nastavi dogodke za nadaljevanje. Zdaj ali bo to še ena serija, ali bomo pa gledali Pingvina dalje v Batman 2, bomo pa še videli in pač tudi Sofijo. Gigante. Ja. Tako da to je nekako to, ne? Tu so oni ključni liki, drugi mafici so še not vpleteni, karteli ali kakorkoli druge družine organiziranega kriminala. In ful v redu se mi zdi, kar je že potem malo tu naprej, ne? Kar uspe narediti Pingvin, je to, kjer so stripi na začetku bili močni. In to je bilo to, da so superjunaki oziroma vigilanti pomagali navadnim ljudem.
Ne? Torej, Batman Superman recimo, je zelo dober primer, ki je na začetku pomagal navadnim ljudem, ki so jih oškodovali. V enem zgodnjih delov Supermana je celo pomagal organizirati sindikat ljudem, ki jim je kapitalist to preprečeval. Ne? In tukaj tudi vidimo dejansko gangsterja, ki nima nekih gunsov nenadoma, ki imajo njegove maske ali karkoli je običajno bilo z Jokerjem, ampak vidimo, da so ljudje v stiski, zato ker jim je mesto poplavilo in vidimo, odkje lahko novači in kaj jim obljubi za to, da pride gor in dejansko mislim, da je to zelo dober pristop. No. Ok, super. Okay. Zdaj si se že malo dotaknil tega, ker seveda gremo v prvi krog tega, kako nam je bila serija všeč in mogoče mi to nadaljuje. Ti si mislim, da tudi prvi od nas, ki si pogledal Pingvina. Ne vem, če sem prvi. Jaz sem prvi. Igor je imel neke predoglednike. Ne? Meni je bila serija všeč. Ne bom rekel, da je najbolj originalna stvar ever, ampak za ta žanr ali pa franšizo mislim pa, da je zelo dobrodošel v nos. Ena par kritik imam, ki jih lahko potem v debati izpostavim. Mislim pa, da nasploh so vrhunsko odigrali, posneli, da je zaplet bil napet, pa dobro tempiran, mogoče bi tu pa tam kaj porezal, ampak nasploh se mi pa zdi, da je dober doprinos filmu. Če si bil fan tega filma Batman 22, ti je ta serija dodala dosti večjo plastiko, predvsem Gothamu, pa zgodbi, pa tragediji tega mesta. Ne? Ja. Kar je meni fascinantno, če samo za trenutek skočim, čist drugih mestih je posneta serija, kot film zgleda identično. Kako se ti je zdelo? Ali si ti opazil, ko si ful bolj pozoren na te stvari? V bistvu opazil sem, da ni toliko Chicaga v ospredju, kot bi ga ponovadi prepoznal, čeprav vem, da je Chicago, oziroma, kako se temu reče, topografija Chicaga nekako zasidena zaradi Nolanovih prispevkov v Batmanovo franšizo. Tu sem pa imel newyorški feeling, pa ne samo zaradi igre, pa naglasov, pa teh stereotipizacij, temveč tako bolj zračen je. Ja, no, ampak Batman je bil med tem posnet v Glasgowu. Ja, zanimivo, ampak vem, jaz sem imel pa čist New York feeling, pa ne vem zakaj, nikoli nisem bil v New Yorku, tudi ne vem, če bom kdaj, ampak ja. Ja, še dobro, da ne govorijo. Glasgowian, kar pa bi bilo pa nerazumljivo. Še bolj kot je. Ja, mi to nadaljujem. K oceni bi dodal samo še to, da v bistvu serija zelo dobro preseneti s tem, ko misliš, da boš spremljal pogledal Pingvina, dejansko je pa Sofia Gigante oziroma Falcone tisti ta drugi močnejši, mogoče še močnejši lik, ki ga ta serija izpostavi, ne? In je zelo, zelo dobrodošlo presenečenje, tudi takoj bi jo uvrstil v eni izmed bolje portretiranih Batmanovih zlikovcev noter, ker ta The Hangman, to je njen nickname, ne? Vem, da je v stripovskih manjši lik sicer, ampak da pa je pa tu takoj v bistvu zelo dobro spostavljeno, odigrano in izpeljano tudi njena zgodba. Ne? Tako da... No, ni nujno, da bo zlikovc, ne? Ona je v bistvu vseeno zdaj na koncu bolj anti-junakinja, ne? Tudi Pingvin ni... Pingvin pa s tem koncem mislim, da kar prestopil Rubikon. Se že vmes veš, da ni to najbolj prijetna oseba, ampak okej. Igor? Jaz sem živel, ti si... No, kaj pa tebi? Ti si pa na zadnje gledal. Ti imaš pa čisto sveže. Jaz sem ga zdaj čez vikend pogledal in to v 2 dneh praktično. Ja, jaz se strinjam se s tem, da presenetil me je v tem, da, vse smo videli že to pri The Batmanu, meni je pač ta pristop všeč mi je pristop nekega vnašanja realizma v superjunaški žanr, v tem smislu, da tukaj imamo dejansko lahko prepoznamo te izvorne elemente Pingvina z lahkoto, ne, oni gobice pridobivajo spodaj, skratka v podzemlju in tako naprej, ne v pač dobesednem podzemlju, ne samo v pač metaforičnem kot mafija. Pač s to njegovo nogo vidimo njegovo preteklost, mal je te neke psihoanalize vnešene noter, pač ta njegov res pokvarjen oziroma zelo kompleksen odnos z materjo, ki si med sabo lažeta na nek način in oba gledata mimo ene gromozanske luknje v njunem odnosu, ki je pač ne morata prebroditi, na nek način, oziroma Pingvin očitno nima problemov s tem nekako. Ne, mislim, da ne. Ne, niti
pod zemljo, ko je bil niti enkrat ni imel nobenega duha, ni videl ali pa nič. Ja, skratka, to se mi je zdelo zelo fajn in tudi jaz se strinjam, da meni je to serijo naredila Kristina Milioti, smo rekli Milioti, ne? Kristin Milioti, ja, ki je pač odlična kot ta Sofia Gigante oziroma Falcon, ker ima neko to po eni strani to neko krhkost, ne vem kaj, vse to, kar pripisuješ ne samo ženski tradicionalno, ampak seveda nekomu, ki je imel, ki je bil dolgo zaprt v grozni ustanovi, kot je Arkham, po drugi strani pa tudi to neko totalno maščevalnost, nek občutek tega, da je spregledana in tudi to, kako so žongliralo boje. Ne? Ona je kot ženska potisnjena na stran, Pingvin je potisnjen na stran kot pripadnik pač nižjega razreda in kot nekdo, ki ima pač skratka neko invalidnost, hibo, tako danes sem jaz tisti, ki se bo izogibal besedi kripe. Skratka, to dvoje in se mi zdi, da je fino, kako so to povezali, hkrati pa vseeno pokažejo, da je Pingvin, kot tudi ona reče, mislim, da ne njemu, ampak nekomu, njemu reče prav seveda, ti imaš penis, pač to je vseeno neki, kar na koncu med nama prevlada in tudi jaz mislim, da je tu zelo subtilno in zelo fajn in ne na prvo žogo prikazano, kako ona ponuja gangsterjem isto dejansko kot on, pač enako jim reče, glejte, zdaj nihče vas več ne bo zaničeval, zdaj boste vi, vsi boste pravično plačeni pa to, ampak on ima penis. Ne, nisem to. Ona to ponudi svojim gospodskim buržujskim gangsterjem, ki so vajeni dobrega življenja, on pa to ponudi ljudem, ki so na dnu. Tu je, mislim, da večja razlika, ker vse oni stojijo ob strani, samo so neučinkoviti. Kaj so buržuji. Skratka, to zdelo se mi je zelo fino in ta razredna perspektiva, da so to vnesli not, tudi vse ti komentarji o ameriških sanjah, zelo fajn, o tem še se bomo pogovarjali. Me pa je strukturno me motilo ene par reči, od tega, da Pingvinov gang pride noter nekje na sredi serije, ker predtem zgleda, da sta on pa Vic sama, vsi šefi mafije hodijo sami na vse sestanke, vse počnejo sami, pobijajo sami. Nisem imel feelinga mafije, pač več sem imel feeling, da so to neki ljudje, nek šahovski klub, kjer se 6 ljudi srečuje in nekaj tako. To me je mogoče malo kot produkcijsko, še bolj pa ta strukturna, mislim, da si Igor že ti nekaj namignil v tej smeri, strukturna pomagljivost, kjer Pingvina ujamejo skoraj da enkrat na epizodo tik pred smrtjo, v predzadnji epizodi ga 2-krat zapored ujamejo, zbeži unemu iz podzemlja, pride ven in ga že tam policaj čaka in ga. Mislim, tega je absolutno preveč. Mogli bi najti neko drug način, da se on sooča z Sofijo ali pa z drugimi, ne samo to, da ga skozi ujamejo. No, tukaj, čeprav razumem po eni strani, da so skušali prikazati v resnici, da je Pingvin en tak robat in ima en ta street smarts, ni pa najbolj inteligenten, tudi Sofija mu ves čas meče ta njegov slab okus. Njegovo stanovanje je bilo tudi meni čist cool, ne vem, kaj je narobe. Mislim pa tudi ona, kakšno okus pa ima ona, lepo, no ok. Ne gre se samo za tole možgansko inteligenco, gre se za čustveno inteligenco, tako kot ga na začetku Sofijin brat takoj spravi ob živce, ga potem dostkrat mu kdo reče besedo narobe, pa bi on moral biti cool, pa speljati zadevo, pa snapne, ne? Ja, čeprav se izkaže, njegov lik je vzpostavljen tako, da je ujetnik določene ne čustvene inteligence, ampak pomakljivosti tega, ker je ujetnik ene perspektive, ne? Pa če katere še pridemo. Eno pomembno vprašanje, kar se meni je zdelo problematično, ampak se med redkimi, epizoda Čentani, 4. del, se je mnogim zdela najboljša. Meni se pa zdi problematična iz tega HBO-ovske perspektive, kjer sploh pri recimo Game of Thrones smo imeli, je treba ženske ful dolgo ful mučiti. In tu je ona mora dati skozi pekel in mi ga moramo podrobno spremljati, zato da lahko pač upravičijo, da na koncu ona pač vzame stvari v svoje roke. Ne vem, kako se je vama to zdelo. Meni je bilo too much, no? Mislim, ni se mi zdelo potrebe po tem, da toliko dolgo in da tako podrobno spremljamo. Nisem imel tega občutka. Razumem, kaj govoriš in ja, prepoznam to.
Ne bom pa... Slišim te. Slišim te, prepoznam tvoje čustva. Ja. Ampak niso prava. Jaz tega nisem zaznal, no, v tem smislu, da bi me motil. Res, da bi mi bilo preveč. Mislim, da dost pade v njen zgodovni lok, kako je mogla to patriarhalno strukturo spodbost pa prebroditi vse probleme, ki so ji ti Kerlci nametalno. Eno od tega pač je res grozno 10-letno zaprtje v Arkama in jo potem... To se mi zdi, da predolgo trajanje preveč grafično, brez potrebe. Čeprav po drugi strani ti moraš biti pripravljen sprejeti, da ona potem pobije celo familijo. Ja, v bistvu se mi bolj postavlja vprašanje tukaj, a je bilo to dovolj učinkovito prikazano, da jo potem, ne vem, ali zasovražiš, ali podpiraš, ali kakorkoli, veš, za ta lik, ne? Ker v bistvu tale Hangman se v bistvu skozi ta flashback v 4. epizodi spostavlja kot, lejte, to so posledice, ki potem privedejo do groznih dejanj, ne? In meni se zdi, da v bistvu to je bilo narejeno, to je odkljukano. Zdaj, a je bilo potrebno, to je mogoče še tisto vprašanje. Zdaj ti praviš, da mogoče bi lahko prikrajšal tale. Ne, prav imam občutek, da executives na HBO reče, ok, tu pa rabiš še malo več mučiti ženske. Pri Game of Thrones se je to obneslo, imeli smo take rejtinge, pa to, da je tu 5 minut zraven. Ja. Prav tak feeling sem dobil, zdaj, maybe it's just me, ampak to je full problem HBO-ja. Ja, nisem HBO-ja. Ja, tudi jaz razumem, kaj hočeš reči, ampak jaz sem tukaj... V tem primeru res videl to tudi kot metaforo tega, kar se je pa ženskam dogajalo vse do 20. stoletja pravzaprav in na neki točki, kar smo tudi ne nazadnje v tem zadnja leta veliko, tudi v mednarodni javnosti je prišlo veliko knjig o tem, skratka to žensko obtoževanje s histerijo in s tem, da so jih pač umaknili v umobolnice. Ponovadi je to sicer šlo za ženo, ki se je mož naveličal, ne, in se je ni znal drugače znebiti kot na ta način. Tukaj je hči, ki pa jo nekako, se mi zdi, da je neka podobna struktura. Pač foter familije se je znebi zato, da pač, ker je, da z lahkoto prenese v resnici krivdo za svoje umore nanjo in pač na to, da ona ne mu pravzaprav škodila, ker jo vidi kot tekmico. Zdaj na nek način, seveda, on je hotel pustiti nasledstvo, pustiti družino, ampak v tistem trenutku, ko ona ugotovi, da je on ubil njegovo mamo... Pa še ene par ženske. Ja, mislim, da je mama najbolj prizadela, da je to, ki ne daje jim preveč kredita. Ja, vse ne buržujka. Ja. Okay. Kratka, jaz mislim, da tukaj je on prepoznal kot nekoga, ki mu je nevaren in jo je pospravil. Jaz sem z tega vidika videl. Je pa res, da se strinjam, da nekih posledic Arkama v njenem zunanjem življenju niti ni tako veliko, ne, ker ona je bolj uravnovešena od pingvina, ne, ona ne reagira impulzivno na nek način. Je pa tukaj meni bolj, kar me je motilo, in to je tudi bilo eno od vprašanj, ki smo jih dobili na Discordu, tale lik njenega zdravnika, njenega psihologa, psihiatra, za katerega pa res nisem videl neke blazne potrebe, ki se pol kar naenkrat pač ta njegova ljubezen do nje, oni kar sledi še pol v življenju pozneje in jo rešuje in kar naenkrat je pripravljen za njo prekršiti vse. Kljub temu, da je on odšel iz Arkama, ker je imel neke moralne zadržke, ker je videl, kar ji počnejo, ko pride ven, te moralne zadržke takoj pohodi v imenu ljubezni. Jaz sem imel bolj idejo, da on ni šel ven zato, ker bi imel moralne zadržke kot take, ampak zato, ker je bil zaljubljen v njo in zato ni mogel tega gledati. Ja, in zato se tudi vrne. Ne? Ja. In potem bi on podobne stvari delal na drugih ljudeh, če lahko lepo prosim. Kar mislim, da se izkaže, da ga to... Ne vem, kaj počne sicer, ampak... On potem pere možgane mami od pingvina, ne? Mislim, skušajo... Skuša priti do preteklosti, prodreti not. Dobimo zelo zanimiv način flashbacka delati, no to moram reči. Meni se je zdelo, da ima v bistvu ta lik eno funkcijo in je ta funkcija, ki je zelo podobna kot razmerje pingvina oziroma Oza z njegovo mami, da se v bistvu lahko Sofija tudi v bistvu emocionalno kao spuca pri nekomu, ali pa da kaže, kje so njegove njene omejitve ali pa težnje, kaj so njene težnje, mislim želje, ona prav mislim, da mu pove, jaz želim
da me vsi prepoznajo, pa da postanem glava družine. Ne? Želim to, kar mi pripada. Ne? Se mi zdi, da v bistvu kot eden izmed zaupnikov, ker ostali v bistvu niti ne morejo biti v njenem krogu. Gre se mi samo za funkcijo lika. Verjetno je bolj kot outsider, on to lažje njemu pove, ker ni familije, ker je ona obkrožena dejansko s familijo, z vsemi. Ja, drugače govorimo, da bo dr. Julian Rush, o katerem sem se tudi jaz spraševal, če je on ta nov, kaj je že Scarecrow. Strašilo in to je tudi, če odgovorimo pač na to vprašanje, mislim, da ga je postavil Matiček. Skratka, tudi jaz sem mislil, da bo on nov Scarecrow in da je zaradi tega noter igra pa ga drugače Theo Rossi, ki je drugače eden mojih ljubših teh karakternih igralcev in v vsaki seriji, kjer se je do zdaj pojavil, je bil res dodana vrednost. Tako da bomo videli, no, mogoče tudi z njim kaj nameravajo, ker se mi je pa mogoče vseeno malo zdelo, da je drugače precej ves čas tam pa malo neuporaben na nek način. Drugače, tudi tole mogoče tale... Mislim, da še le konec zelo dobro upraviči, zakaj Pingvin Vika potegne sabo, ne? Ker mu tudi nekje na neki točki, mislim, ker pobere enega mulca tam sabo, jaz še razumem na začetku, da se znebi trupla, rabi pač pomoč, ampak pol ga res vse skrivnosti, takoj mu postane ta njegov zaupnik, hkrati seveda malo sebe vidi v njem, ne? To je zelo hitro jasno, ne? Oba naj bi bila iz podobne soseske. Vidi, da je sirota. Vidi, da je sirota, tako, s čimer se tudi sam iz nekega razloga prepozna, čeprav sam ni sirota. Je pa ne, v bistvu je to, kot on razlaga ful temu gangsterju, ki je v njegovi soseski vladal, rečemo, temu, ki ga igra, zdaj sem pozabil kdo, en doznan igralec. Ko on razlaga o tem gangsterju, on hoče biti ta človek. In on vidi, da je lahko zaenkrat tak človek samo Viku, da ne more celotne soseske še prevzeti, ampak lahko začne z enim, pa se na tem nauči, kako biti ta tip, ki pač imajo ga vsi radi. Ne? Ja, Rex Calabrese, bi rad bil, drugače to Luis Cancelmi, tudi zelo znan v vseh teh mafijskih filmih. Predvsem tukaj je bilo dost ljudi pobranih ven iz vseh teh mafijskih in drugih filmov. Če smo že pri pač teh igralskih, tudi Clancy Brown kot ta Salvatore je bil meni čisto ok, čeprav Mark Strong je zelo dober nadomestil. Kdo je že igral? Tortura. No, ja, Torturo, takrat sem se v bistvu zamislil, ker Torturo je rekel, da, mislim pač, HBO je rekel, da je bil problem v scheduling konflikt, potem je pa Torturo sam rekel, da je on naredil s tem likom vse, kar je imel in da je v tej seriji nasilje do žensk, ki mu ni kul. Medtem, ko tam v Batman filmu je on tisti igral človeka, ki poskuša izvajati nasilje, ampak v bistvu ne vidimo tega, ker mu ne uspe. Tukaj pa je prikazano to nasilje, čeprav še vedno ni, da bi ga on izvajal, ampak pač vidimo posledice, pa vidimo vse, kar se s Sofijo zgodi. Ja, čeprav se pravi, meni se tukaj zdi, tukaj se mi zdi, da je nasilje upravičeno v tem smislu, ker pač pokaže, tudi recimo ravno v tem Falcone, jaz mislim, da je zelo dobro prikazana ta stvar, da če ti živiš nasilje, ker on kot šef neke mafijske družine seveda povzroča ogromno enega nasilja, zelo posredno sicer, ne, večinoma pač vsaj v tej seriji je bilo malo drugače, ampak načeloma šefi ne pobijajo, tudi jih briga za une, ki jemljajo droge, pa umrejo iz overdoza, iz odvisnosti, vse, kar povzroča nenazadnje kriminal, ki ga droge uvedejo, uničene družine, ki jih uvedejo droge in tako naprej. Zelo posredno, ampak jaz mislim, da to vpliva na te, tudi na psiho in on se seveda izkaže, da je v resnici tudi grozen morilc žensk, ker seveda v končni fazi tudi vse mafijske združbe so zelo patriarhalne strukture in tudi zelo, skratka, izkorišča to neko toksično moškost vnašajo v te soseske. In jaz mislim, da z tega vidika se mi je zdelo, ne vem, še kar smiselno vse skupaj, no? Se mi je zdelo upravičeno to nasilje. Ja. Meni se zdi, da tudi en od messageov te serije je, da v bistvu zlikovci se ne rodijo, ampak nastanejo, ne, zaradi svojega okolja, ker tudi tako Sofija kot Oz, tako Vik, v
v bistvu postanejo to, kar so, zato ker morajo biti boljši ali pa bolj nasilni ali pa bolj iznedljivi, kot pa tisti nasilneži, ki jih držijo pod roko. In da pač to je recimo en taki message, no, ki ga mislim, da skuša vzpostaviti. No. Pa vzor, mislim, če je tebi vzor mafijec, ne, ki ti je logično, da ti je vzor. Ne? Meni je to, kar si ti, Igor, na začetku rekel, meni se tudi to zdi super. Ne? Tukaj pokaže v resnici to, zaradi česar je mafijo v Italiji težko izkoreniniti. Zato, ker mafija daje službe ljudem, ki nimajo, mislim, službe. Daje jim delo, daje jim denar. Ja. In on počne isto. Ne? In on je videl v temu, že kot otrok v Rexu, Calabreseju, to je človek, ki lahko svoji mami, ker pač mama, svoji mami ponudi vse, lahko, ne vem, vozi, ne vem, kaj že on vozil, nek srebrn, mislim, da on ima nek zlat ali kaj. Nek zlat avto. Ja, nek zelo nagražen avto, no, skratka, pingvin ima vijoličnega zelo dolg. Bistveno boljši. Ja, bistveno boljši, viola je, kar ne maramo to, ampak... Pust fuzbal zdaj zunaj. Skratka, zdi se mi pač ful iz tega vidika pač povedno, da seveda ti občuduješ avtoriteto, kot otrok občuduješ nekoga, in seveda spregledaš, ne, če prav mu brat pove, ta človek je nevaren, to pač ni, ne moreš ti zdaj kar mafico tam, Rex, what up, nekaj, kar bi se on rad. Hkrati pa ga ful dobro prikaže, že kot mulc ima ta dolg jezik, ker pingvina pač iz vsake situacije rešuje to, da si izmišljuje, vse bo naredil, da bo preživel, ne, in tudi to naredi okolje iz tebe, ne. On hoče pač preživeti in lagal bo, ne, unim bo govoril, da je z njimi, unim bo govoril, da je z njimi, malo bo z unimi, vse bo naredil za to, da bo dosegel tisto, kar hoče, in to je omogočiti svoji mami lepše življenje. In kaj je lepšega, kaj je boljšega lahko sin naredi svoji mami, kot da ji omogoči lepše življenje? Dejansko je, ne? Je. Na koncu je dal točno to, kar je obljubil. Razne ene obljube, tiste ni izpolnil. Penthouse? Ne, da jo bo ubil, če bo ona zapadla v... Ker tale... Pridemo do tega. Pustimo. Konc za konc. Jaz bi še samo eno omenil, tako dost moje vrste trivije. What is this? Šo hreh, whatever. Sure. In François Chao sta iz Expense in nista imela nobene skupne scene in se mi je zdelo malo žalostno. Šo hrej, da šlu, ja. To je res tvoje vrste trivije, super. Ona je spet super tukaj, tudi notar, ta malo commanding. Malo premalo je. Ja, malo je mogoče premalo, ampak naredi pa ognjevit impact. Ja, kar dober... Poslovi se... Užge se ti vroženice. Dober exit. Požarni izhod. Grozni ljudje smo. Ok, dajte mi nekaj povedati. Toliko nasilja nad ženskami. Ja, vse to že to je. Hitro gre to skozi ramo, preko rame. Whatever. Kaj te zanima, povej? Kaj me zanima? Mene zanima, kaj si vidva mislite o seriji nasploh kot žanru. A je zadev nek... Ali pa bom dal eno idejo na mizo, se me zanima. Podnaslov, delovni naslov te ideje je franšizacija brez franšize. Omenili smo že, da v bistvu kao Batmana ni v tej seriji. Imaš Bat Signal na koncu in ampak to je zadnji kader. To ni Batman adjacent signal, recimo temu, Batmanostičen signal. V bistvu se nekako gre, da se serija se nekako želi približati fanom superjunaških franšiz z zelo straight, z zelo klasično, skoraj da stereotipno gangsterijado. Zapletov je toliko, da bi lahko 3-4 sezone v bistvu neke klasične gangsterijade na filmu. Mislim, da tudi primerjave z Sopranotovi še posebej zaradi Ozove navezave na Matika niti niso toliko zgrešene. Oz je tudi fizično podoben Tonju, naprimer, kljub temu, da ima mogoče bolj ta mid-boss oziroma kapo logiko kot Pauli, naprimer, iz Sopranotovih. Ampak tako se mi zdi, da ena zanimiva ideja, kar se DC napram za razliko od Marvela, mogoče gre, da ne gre toliko več v, ali še pri tem rekel realizem, jaz bi pa mogoče šel še korak dlje, da v bistvu pripušča vse superjunaške čudnosti ob strani, zato da ima neki širši apel na ne samo fane, ampak tudi na nekoga, ki ima rad zgolj in samo gangsterijade. Pa se mi zdi, kaj vidva mislite o tem? A je to neka formula mogoče? Ker ni samo, koliko sem bral pri enih reviewih, ni samo Pingvin. Imaš potem Gotham, kjer pač ni Batmana, imaš pač druge junake. Imaš potem Pennywise, oziroma ne, o Butlerju, Ja.
to so že naredili pred nekaj časa, ampak ne vem, mislim, to je bilo na nekem obskurnem kabelskem kanalu, ki sploh ne vem, kje se je dalo prenazvijati, tako da nisem gledal, ampak ja, tam je bilo kao njegov story, pa tudi Batmobil risanke so, ne, tako da... Mislim, gre se mi za koncept v smislu, kao, da nekdo predloži, kao, mogoče, ne vem, če je to sploh prišlo na neki sestanek, pa tako naprej, ampak zdi se mi, da zdaj že pa lahko, ko se začnemo pogovarjati o tem, a se mogoče DC vse na tej točki na televizijski produkciji trudi, kao, biti čim manj superjunaški, zato da ne bi odtujeval širšega občinstva. Ja. Ali ne, ali je to pač kao nekaj, kar se popolnoma prepušča posamičnim piscem? Mislim, tukaj so vsi imeli, zdaj pač morali dati ok, in James Gunn in Matt Reeves, ki dela Batmana in ta človek, ki fura HBO. Tako da so po mojem našli glih namenoma to ne superjunaško skupno točko. Zato, ker zdaj DC ima itak problem, da ima več Batmanov, tako da tu še sploh ne vejo, kako bojo zrihtali to, ampak ok. Fora pa je, da že Batman film je šel na to, da super junaških ni, tam ni nič nadnaravnega. Ne? Nadnaravne elemente so iz tega sveta ven vrgli. In imaš pa te kostum, pač zamaskirane vigilante, ne? Kot je Batman in kot je Riddler na drugi strani in kot je Catwoman tudi. Ne? In iz serije so pa celo to vrgli ven. Pingvin se ne maskira v pingvina. Mislim, ja, za intermezzo. Čudaško res. So pa vsi elementi pingvina iz zgodovine vključeni not na tak ali drugačen način. Njegov najljubši film, ki ga gledate z mamo, je Top Hat, torej cilinder. Palco nosi zraven, ampak je čist drugače uporablja. Ful je bilo teh stvari, ne je surovih rib, ok, mogoče kdaj si suši prvošči, ampak pač gre v podzemlje, tako kot Danny DeVito, ne? Ful imaš teh enih... Ampak ni pa iz bogatega sloja, ne? Ne, to pa ne. Ja. Ampak mislim, da pač v sodobni družbi smo to nekako prišli, pač Batman mora biti... To že je, ampak ne, ja, itak, no, zdi se mi, vprašanje še vedno velja, a je zato... Ja, mislim, da je to bilo tukaj namenoma. Zdaj sicer HBO je ugotovil, da zmaji je dober biznis, ampak pa tudi z Last of Us pa drugimi zelo žanrskimi stvarmi so imeli velike uspehe, ampak mislim, da so vseeno se odločili, da ljudje, ki tudi na Maxu in na njihovih kanalih gledajo superhero serije, da to ni ista publika, ki gleda pa HBO premium content. In da so tukaj hoteli narediti tole, kar je HBO premium content, ki se pa mora močno razlikovati od Gotham Knights, od Superman and Lois in vseh teh ostalih serij, ki jih tudi lahko tam najdeš. Kaj pa ti? Ja, jaz mislim, da je tu tudi, predvsem strinjam se z Igorjem, da je tukaj efekt HBO-ja zraven. Jaz mislim, da je HBO že z Game of Thrones zelo hitro ugotovil, da je to serija, ki je prešla ožje okvire ljudi, ki radi gledajo fantazijo. In je prišla, zajela tudi ljudi, ki imajo radi zgodovinske, ki imajo radi vojne, ki imajo akcijske, ki imajo radi skratka neko dramo. Joške, ja, in tako naprej. In tukaj mislim, da je preprosto ta efekt nekako so zdaj prenesli tudi v DC na način. Zdaj vprašanje, v bistvu to je meni eno ključnih vprašanj, a je to pol še sploh superjunaški žanr? Superjunaški ni, ker tudi Batman film ni bil superjunaški. Tako. Jaz mislim, da tukaj mogoče seveda gre za malo bolj drugačno občinstvo. Je pa tisto pač, kar je pač meni všeč, pa je to, da seveda navadno to širjenje žanra dosegajo z višjo kakovostjo. Jaz mislim, da je tukaj vseeno tisto, kar je ključno pri Game of Thrones in tudi tukaj je, da so ti dramski elementi, kjer imaš tudi odlične igralce, še celo tukaj seveda boljše kot Game of Thrones, dajmo to jasno povedati, recimo res dobre odlično plejado igralcev in da to vnaša noter neko presežno vsebino, ki pač gre preko tega žanra. Zato to se mi zdi ključno vprašanje, ker je vprašanje, ali je to res namenjeno. Jaz mislim, da sicer so res zadeli
pravo mešanico tega, da je to tudi za tiste, ki imajo radi Batmana, pa stripe, pa superjunaške filme in bodo v tem videli v tej sebini nekaj drugačnega od tega, kar ponavadi jim je servirano, predvsem bolj kompleksnega in kakovostnega, kar je nenazadnje pri Game of Thrones. Jaz mislim, da vsi, ki imamo radi fantazijo, imamo tudi radi Game of Thrones, ker je mal drugačen, ker je mal več te neke kakovosti noter, hkrati pa se seveda preko te kakovosti upelje še neka drugo občinstvo noter. Jaz mislim, da tega Marvel ne počne, niti ne tuhta o tem, oni res grejo v to geek sceno, ki bo je pač bolj jim bo mar to, da bojo prepoznali nek obskuren lik, ki se bo pojavil in rekel, meni je pa ime ne vem kak in bojo vsi tako podvorani. Ja, in bojo podvorani tako, to je unke, vzune številke. Jaz mislim, da oni še vedno bolj računajo na to. DC pa ne vsaj ne preko HBO-ja in preko teh projektov, ki pa jaz mislim, da ravno zaradi tega, to, kar si najbrž namignil, ne morejo postati franšiza. Jaz si to ne predstavljam, da bi se zdaj tale Pingvin pojavil, še ne vem, da bi zdaj tle noter ti lahko dal še kaj, jaz vem, koga še imajo, Aquamana, pa ne vem koga. Jaz mislim, da je tudi... ampak definitivno pa je prostora za druge DC villains, če jih normalizirajo. Tako je bil Riddler. Ampak jaz mislim, da je recimo Batman tu specifičen. Jaz mislim že, da Superman v takem vesolju ne more biti. Zato, ker Supermana ne moreš narediti. Težko bi ga jaz si ne predstavljam, kako bi ga naredil vsaj malo totalno realističnega, brez glede na to, da on leta okrog. Pa Wonder Woman, pa tudi ne pozabiti, Metropolis je samo preko zaliva, baje. Odvisno kjer je. A veš, ker meni je pri Marvelu mi je najbolj tak, recimo Captain America, Stotnik Amerika bil in zaradi tega mi je bil eden ljubših likov, ker je, dobro, on je ful močan in ful hiter in vse je pač bolj od navadnega človeka, ampak ni pa nepremagljiv ali pa neumrljiv ali pa nima z delavskega razreda. Pa z delavskega razreda. Take stvari se mi zdijo. To, kar si rekel glede tega, kaj je problem Marvela, mislim, da najbolj posebej film, kratek ali srednjemetražni ali kakorkoli se temu reče Werewolf by Night, ki je super. Meni se ful dopade. Zakaj pri vragu bi to moralo biti povezano z Marvelovim vesoljem, pa mi res ni jasno. Ker ni nobene potrebe potem čist samo zadostna zgodba, ampak imaš tam neke like, ki so iz onega stripa in onega stripa. I don't care. Ljudi imaš not, ki se lovijo z werewolfi, it's pretty fucking amazing, dajmo ostati pri tem. Je pa zdaj zanimivo, ker mislim, da je DC res na točki z Jamesom Gunnom, pa na to, da lahko vidi, kaj Marvel počne in vidi, da to več ne učinkuje, ker jaz mislim, da ne učinkuje več. Ljudi, zdaj bomo spet videli, kaj 2 meseca, 3 so še do novega Stotnika Amerika, mislim, da je marca, aprila ali maja, celo, pa skratka v naslednjih sajtih je še prej, ali so še prej uni. Thunderbolts. Jaz mislim, da ljudi več ne bo to toliko potegnilo v kino in tudi te serije, ki jih mi gledamo, še vedno, jaz mislim, da večina ljudi Agatho recimo je spregledala. Pa je škoda. Že Miss Marvel recimo je meni bila čist fajn in je škoda, ampak v poplavi teh nekih pač slabih sebin in tega, nategovanja tega vesolja v Božjo mater, jaz mislim, da tu Marvel zgublja in jaz upam, da James Gunn to vidi in da ne bo poskušal spet nov DCAU. Čeprav mislim, da Superman, ki pride drugo leto, naj bi bil spet nov. Reset ali kako. On ima zdaj novega Supermana, ki ima čisto novo štorijo in on tudi je naredil osnutek za scenarij za novega Batmana, ki nima veze z Batmanom Meta Reevesa. Ampak tam se je zalomilo, zato ker je bil plan, da bi Batmana naj naredil ta tip, ki je naredil Flasha, Andy Muschietti. In to je bilo mnenje, to je bilo takrat odločeno, ko je bilo mnenje, da je Flash ful dober film. Pol pa je prišel ven Flash, pa so ugotovili, da nam se je zdel dober film v studiu, ampak vidimo, da publika ga res ne mara. Tako da Muschietti mogoče ne. In zdaj oni pač nimajo konkretnega plana, kako dalje z Batmanom, imajo pa Superman film in Supergirl film, ki sta že oba posneta in prideta v prihodnjih letih ven, pa tele risanka, pa Peacemaker 2, ki je tudi povezan s tem, pa še neke druge stvari. Ampak kaj pa mislite prav, ta drugi del enačbe, ker pač eno je nagovarjanje obstoječih
fanov franšize, ki lahko najdejo ravno dovolj, da jih potegne noter. Drugo pa je v bistvu fana gangsterijade, naprimer. A so zadovoljili to bazo, naprimer, ker zdaj, postaviš Soprano, to je pa res je 6 sezon tlelet nečesa, napravim 1 sezone, ampak ful je pa enih dost, vse po mojem mnenju, enih dost grobih stereotipizacij, enih lukenj v zapletu, enih zelo prikladnih rešitev, ki se tle noter zgodi, ki mogoče fana gangsterijat zna razočarati, ne? Ja, jaz mislim, da si vse povedal. Dejansko je tukaj, jaz mislim, da seveda 8 delov ne moreš ti težko narediš res neko oren gangsterijado. Mi smo pri gangsterijadi mafijaških serijah in filmih vajeni obilice likov. Tukaj ne nazadnje, že bratov njenih nisem, mislim, stric mi je že bil tako čak, ti si šef familije, ki je bil tak, ne vem, zakaj se zdaj nočem šimfati, ampak mislim, da je bil skratka Michael Zegen, ja. Skratka, niso imeli Zegna, ko so njega zbrali. Jaz sem ga zmer pozabil, da je on bolj mi je bil tale njegov pribočnik Michael Kelly. Je imel ful močnejšo prezenco, tudi se je že ful pokazal v kaj bi on iz Kevin Spacey. House of Cards. In človek zna igrati točno to vrstno vlogo, ampak gledaš za njega kot če nima Kevina Spaceyja poleg ali pa nekoga res karizmatičnega, pol je on glavni. Ja. In pol zdaj, on je tam glavni, ali kaj, kdo bo res najemo Albertota? Jaz mislim, da strinjam se s tabo. Dobro, bilo je dosti nekih teh referenc na filme, pa na serije, ne White Hitsi, recimo ti omenil, ker je pač ta res to odnos to z mamo, to je pač tako. Tako da jaz mislim, da pa te lukne, malo so na hitro, se mi zdi, da ful so res dobro naredili like, oba, Sofijo in Pingvina, potem se pa malo pozabili, kako te like v štorijo neko, da bi bila malo bolj prepričljiva. No, to je mene je to precej zmotilo. Mene kot gangsterijada mi ni dobro funkcionira. Super študija likov, ne rečem, ampak mogoče bi lahko ali malo manj epski zaplet imeli, ne 1000 nekih triade, pa še imamo Irce noter, pa dobro niso Irci dovolj, so še neke lezbična, neka bajkerke. Skratka, ful preveč mogoče tega je bilo noter in preveč nekih teh mahinacij, bolj bi bilo po moje treba preprostiti zgodbo in bi tudi liki pol lažje prišli do izraza, pa premalo so jedli. Premalo so jedli. Jaz mislim, da za mafijski film preprosto mora biti. Moraš ful glutena požreti. Mafijski ali pa hongkonški. Ja, kako je že ono Leave him here, take the cannoli. Take stvari. Malo pa mora biti ta mama, pa mama mora skuhati neki, pa jih futra. Samo njega mama res ne mara. Ja, sej tudi ti ga ne. Kaj šele Sofijina mama. Ja, pa tudi moram reči, nismo še omenili pač Colin Farrell je super. Ja. In tukaj moram jaz reči, da je bil meni mogoče, jaz ne vem, zdaj pa sem pogledal Batmana 2-krat, ampak mi je bil v seriji ful boljši. Mislim, da še je ful dodal nekih teh tikov ptičjih, zelo se obnaša tako s tem svojim nosom, skozi ima tako neki z glavo, vsake to kot cajta naredi, malo tako, kada malo bolj sicer, ne vem, če pingvini to počnejo, ampak če so ptiči, počnejo tako kot vsi drugi ptiči. Te stvari so mi bile zelo fajn, je pa tudi Colin Farrell sam rekel, da mu je mogoče bilo to too much, s to masko spet pač to narediti in ne bi več tega delo, čeprav se je pol v nekem, takoj v naslednjem intervjuju je popravil svoje izjave in rekel, da seveda je pripravljen in itak je podpisal za 3 filme. Še to, ok. Mislim, da je agent po moje pol poklice po enem intervjuju, pa mu rekel, Colin, se veš, da ta serija ni štela vune 3 filme. Rekel je tudi, da maska mu je bila ful problem, pa to zadnjo sceno mu je bilo res problem posnet. Je rekel, kaj ples s prostitutko, zakaj? Sceno, kjer ubije Vika, zato ker ugotovi, da ne sme imeti ob sebi nikogar, ki bi mu lahko... čeprav pa takoj rekel ni prostitutki, ki je spet potegnil s sabo. Vem, ampak prostitutko ima v mamo oblečeno. Katerokoli prostitutko lahko ima v mamo oblečeno, ampak traje nekaj cajta, da jo ufuraš v to, ker ne bo čist vsaka za, tako da tole je že imel ufurano v to. Čeprav je vedel, da ga je izdala. Skratka, Colin je rekel, da se je moral iti prav tuširati in vse to, da je bilo mu toliko nesti to narediti potem, kar se vse skupaj dala s tem likom. Jaz sem spremljal par debat pod enimi intervjuji, da mu ta fat suit doda
ali oduzame Colinu Farrellu, Oscar nominiranemu igralcu, ki je zelo sposoben in levo desno. Ne? In moram reči, da to sem zelo zgodaj prebral, ne? In moram reči, da se ne strinjam, da mu je karkoli oduzelo. Ne? Po drugi strani se pa ne strinjam, Colin Farrell zgine noter, ne slišiš več irskega naglasa. Dober igralec je. Ja. Po drugi strani pa ima zelo stereotipno New York, ta neki italijanski, ameriški italijanski izpeljanko, no, tega zelo Tony Soprano, malo sem se spraševal, že ali preveč v to noter, so preveč šli. Meni se je zdelo genialno, da ko vidiš v trenutkih, ko je lik pač pod nekim stresom, v neki paniki, vidiš njegove oči, ki so pa identične kot, iste te poglede ima kot v Dušah otoka, no. Ja, to sicer nisem zdaj registriral, ampak se strinjam pa, da mu je serija mu je dala bistveno več prostora za igro ravno teh nekih mikroagresij ali pa mikropremikov, kakorkoli, da mu je ta odlična maska, ne, tudi ponudila to opcijo, da je lahko, da je imel poln spekter nekih emocij ali pa empatije ali kakorkoli, ne. Ker za kontrast za film, ne, meni se je zdelo, da je tam ravno dovolj ga vidiš, da te maska ne moti. Tle si pa polno soočen z masko. Pa tudi, če zdaj na hitro opeljem noter en vizualni stil, ki je v seriji opeljan, ki se prve 3 dele zelo drži filma, pol pa postane vedno bolj veder oziroma bolj svetov. Ne. Maska včasih postane bolj očitna, ne, zaradi tega cinematičnega pristora, ampak niti enkrat te ne zmoti, ne, samo predrugači se. Ne. In se mi zdi, da v bistvu je spelal. Meni v bistvu ta fat suit kakorkoli ne oduzame. No? Ja, s tem, da tako, kot je Igor rekel, meni so pač že res do izraza pride njegove oči, kar je spet zelo ptičje. No? Ves čas tako ven gleda z tistega, ne vem, karkoli pač ima na obrazu z te maske. No? Mislim, meni je ta bolj... zanimivo, ko pomislim nazaj na njegov lik, je zadnje, kaj pomislim oči, ampak je ta neka groteska pa zlati zobje, pa potem tiste dlakave roke in vse te neke mikrobeganja, ko ga nekdo postavi v nelagodno položaj, zato ker če si čist strikten, on gre v klub z mafiozoti ali pa je ob nekem lokalu ali pa na cesti, kakorkoli, on deluje tam kot nek čist out alien, res je alien, ne? Ampak noben ga ne tretira tako, v bistvu, spaka si, to mu celo tale stric ali Sofija mu tudi reče. Ja, vsi ga nekako se znašajo nad njemu tako, ne. Za Pingvin je tudi žaljivka, ne, ki ga potem, mislim, da 2-krat, 3-krat celo preko roba vrže, ne. Vrže? Ja, ok, rečemo temu tako. Potisne, hvala ti. Ampak mu pa kljub vsemu, kljub temu, da je takšen tujek v tem realističnem non-DC okolju, je pa zelo dobro ga umestil noter. Ne? To se mi zdi pomembno. Ne? Pa, po drugi strani pa vzporednica s Sofijo, kar je v bistvu glavna točka, glavna močna točka, ne, v te epizode. Tudi, moje mnenje je, da ko imata oni 2 scene skupaj, je to najboljši shit ever. Ko pa jo ni skupaj, je v bistvu ona slabša. Ne? No, bistveno. Slabša pač. Ampak tudi ona je polna neke groteske, ne? Ona je nališpana do amena, kot neka Beetlejuice lik, naprimer, ne? Ali pa njene obleke so čist out of this world. Ne? Pa potem si da grozno frizuro. Ja, ampak tudi je, vedno pa kaže, ne, igralka je zelo sposobna, ne, da v bistvu pokaže neko inteligenco, preračunljivost, neko hladnost. Ona tudi zelo dobro bere Pingvin oziroma Oza, no? Kaj bo storil, kako je preračunljiva, kako ona tudi zna igrati to igro prestolov, rečemo temu. Ne? Ja, ne vem, kaj je bil moj point, ampak... ampak si pa obdelal Ne, se vem, podgovorila sta mi na vprašanje, a mu je dodal ali ne, pač ok, moje mnenje je, da mu ni, no. Da mu ni odvzel. Da mu ni odvzel, no. Pač to, da je lahko se res polno izkazal kot igralec. No. Ja, absolutno. Ok, kaj pa menite v bistvu o tem, da se pa mogoče, pač vse meni se je zdelo, da mogoče bi pa za 8 epizod kakšna lahko bila manj? Se to zdi mogoče legitimna kritika tega? Misliš, da bi lahko pa ne mislim, da 4. v smislu prešparimo ženske, ampak... Ne, meni se je zdelo, da nikoli se mi ni zdelo, da se zadeva vleče. Mislim, da so zelo dobro držali tempo. Zdaj tudi imeli so celo to zgodbo zapovedati. Lahko bi bilo manj zgodbe, vse to je že Aljoša omenil. Manj zapletov levo, desno,
tisto njegov gang, ko se naenkrat tam pojavi, kje ste pa bili zdaj. Ja. Tega so pa jedli, tisto, kar mi nismo videli in kar me ne ful moti, oni so jedli ves čas. Jaz vam povem, to dobre reči. Sej, jaz mislim, da samo z manj zgodbe bi šlo. Ker tudi zgodba je bila, mislim, ene stvari so se res tako malo hecno spletle in zapletle. Ona že hoče oditi, skratka, pusti vse za sabo in gre, ampak poljo oni iz nekega razloga potegnejo nazaj, mislim, jo ostavijo, jo ujamejo v zanko, tik pred tem, ko ona je na poti, da gre z gotami in da pusti vse za sabo. Zakaj bi se še sploh ukvarjal z njo? Dobro, daš jo policiji, nekoga moraš, ker si prodal unemu svetniku. Oz je njo potunku, ne? Ja, sej, glik zaradi tega. Jo je rabo, ne, ampak... Jaz mislim, da pol mogoče ta njen odhod ne bi bil tako potreben, pol da vsi pribočniki pobijajo svoje šefe v vseh teh gangih. Prikladno. Je zelo prikladno. Ves čas se pojavljajo na sestanki, veš, zakaj imajo vsi enega s sabo. Isto tako kot Salvatore Maroni, v bistvu, kao samo čakaš, kdaj boš ti kaj neumnega naredil? Zopet. Pa dobro razumem, on je res doživel grozno zadevo, ženo pa sina je Oz zažgal, full in spoilers, pa razumem, da se želi maščevati, ampak tudi Sofija, ampak sta zelo različna lika, ampak on pa res naredi bedarije, tukaj je zelo prikladno, ne vem, kdo od vaju je omenil, da v bistvu kao on za samo 6 kerlci uleti noter v tale drug den. Mislim, kar se mi zdi, da ful bi bilo bolj logično v Nolanovih Batmanih, kjer Eric Roberts igra Salvatoreja, ker Eric Roberts gleda glup. Tega jaz ne podpišem, ampak okej. Meni je, koliko sem se spraševal o tem, zakaj je res uletel noter, edini recimo temu in-universe odgovor je, da pač ko on je navajen privilegija tega višjega stanu in kao jaz sem Maroni, jaz preletim, vi delate vsi za nas zdaj, kar naenkrat. In pač so vsi bili odjebi stari. Mislim, da točno to je, kar hoče povedati. In tudi tisto, ko Sofija proba podkupiti svoje pribočnike ali kakorkoli Falconejevske, je isto. Oni so vajeni zmagovati in oni spodaj so vajeni izgubljati, ampak potem se oni spodaj odločijo nemo, ker jih Pingvin prepriča, ker je dober politik. Make Penguin great again. Super, da si to omenil, ker definitivno je Pingvin mal Trumpa, mal ima te logike, mislim, prodaja seveda, ves čas je proti ameriškim sanjam, jasno pove, laž so, ampak seveda v zameno ti prodaja gobice. Čeprav meni recimo najboljša poteza in res strateško najboljša je, ko talajo gobice okrog, si tako, celemu mestu pokaži, kar imaš, pol pa bojo vsi hoteli, pol pa ne bo več ganga, ki bo rekel, jaz pa ne bom tega prodajal. Ta se mi je zdela res edina tako smiselna in edini nek res move, vse ostalo je bilo tako bang, boom, kamo pa zdaj avto not pelmo in noter bo bomba. Takšen zoki move. Čakaj, zoki move je boom, bang ali gobice? Ne, gobice. Okay. Damo folka kruha in igr. Dajmo jim malo bazenčka. Ne se naučijo plavati. Ok, še eno temo moramo obdelati, nujno. Malo nam čas beži. Povej. Oz pa mami. To je lepi par? Je lepi par. Ja. Ker meni je ta igralka Deirdre O'Connell, ki je nisem poznal prej in mi je zelo žal, da je nisem, je odlična, Jesus Christ, to je res nora, huda vloga izpalana. Omenil sem že, da je v bistvu malo odzvena od Sopranotovih in razmerje Tonija z njegovo mami, ampak ena par teh nastavkov, pa dialogov, pa karakternih razvojev, ki je bilo tle narejeno preko njunih dialogov, je bilo izjemnih. In mislim, da tudi, če sem prej omenil Oza pa Sofijo, da so eni od vrhuncev serije, vsekakor tudi vrhunec serije, to razmerje tukaj noter. Kaj vi dvo mislite? Dalje. Se strinjava, to so zelo dobro izvedli, zelo vredno uporabili. Freudovske koncepte noter, brez da bi bili zdaj očitni. Zelo vredno zgrajen lik, ta njena demenca je krasno not vpeljana. Tisti, ko je potem proba on pač možgane prebrati, kakorkoli jo spraviti v to stanje, da se spominja, tudi ful dobro uporabljeno, da dobimo on flashback in
tudi ko vidiš, kakva je kot mlada mama, samohranilka, je totalno prepričljiv lik in tudi vidiš, kak psihopat je ozno. Ja, mislim, da meni se je zdelo, da pač ta razmerje zelo dobro pokaže ono izjavo ali pa koncept, ki sem ga prej izpostavil, da pač okolje rodi zlikovca, ne pa samo, da se rodi, ne? Ker pač mogoče je za ta neka... Deževno okolje, torej. Ja. Kje sem zabil? Okolje rodi zlikovca. Ja. Ozo pa imate. Ja, Gotham vsekakor je plodno igrišče za zlikovce, da nastajajo takšne in onakšne v pajkicah ali pa krokodile. Icemane. Nima veze. Skratka, tu se mi pa zdi v tem razmerju, da bi to bilo res lepo prikazano, pa tudi serija je dober format za to, da se skozi minutažo lahko razvije nekaj tasga. Ne? Pa tudi tile, kako se reče, payoff po naše, kako smo mi to prevedli, izkupiček. Ja. Rečemo temu izkupiček vsega scenarističnega napora je v njunem razmerju, mislim, da bil najbolje nastavljen. Ne? Da ta obljuba, da jo bo uspaval, no? Rečemo temu tako, ali pa izklopil iz mašin, če bi ona kadarkoli postala bilka, to obljubo prekrši, po drugi strani obljubo izpolni, da bo on za njo poskrbel in da bo imela razgled nad panoramo cesta. Po drugi strani tudi on dobi neko zadoščenje, ali pa ne da zadoščenje, ne, ni ga dobil, da pač ni dobil tega potrditve z njene strani. Ja, ne moremo izkazati ponosa več oziroma ljubezni, ker je prepozen. Mislim, njegov zadnji stavek je, oziroma z plesalko oziroma nadomestno mami, ne, je, povej mi, da si ponosna name, povej mi, da sem naredil v redu, tell me I did good. Ja. To mora biti zelo seksi, ja. Glej, ona je prostitutka, jaz bi rekel, da to ni v top 10 najbolj weird in off-putting stvari, ki jih je mogla delati. Jaz razumem, da za njo ni to, mislim, meni je za njega bolj grozno. No? Ja, vem, ampak on ima patologijo, ki se je zaveda in jo je pripravljen sprejeti. In plačati. Glej, on je pripravljen, on se zaveda, da bi terapija najbrž pomagala in bi pol prišel, ampak hkrati pa telefiksi, tako kot bi pač bile droge ali pa cigareti ali pa whatever, tudi delujejo. In je on čist zadovoljen s tem. A je? Lepo. Ja. On niti ni tako ful razočaran, ko mu ona reče, da ne gre z njim. Ok, malo je heartbroken, ampak bo že zmogel. Ne vem, meni se zdela tista scena v bolnici, kjer ob njegovi zmagi, no, kjer je nadvladal nad vsem, ga kruto streda, v bistvu njegova mami potem... Na tisti točki, ampak potem zadnja scena, ki pleše s prostitutko, ki je oblečena v njegovo mamo, pa mislim, da je on kar zadovoljen s vsem skupaj. Ja, ampak jaz mislim, da je zadovoljen z tem, da je pač prišel do spoznanja, da ga je ona cel življenje sovražila in da je nekako naredil nov zapor. Ti pa greš kar daleč. Ja, ta je kar mi to. Ja? Zato, ker jaz mislim, da ona je domača povečeno bilka. Skratka, ti hočeš povedati, da je nalašč ni hotel biti, ne da je ne bi ubit, ampak da je hoče ohraniti pri življenju, ker tle imaš beč. Ja, jaz mislim, do neke mere, da ta patološko še vedno potrebuje njeno pozornost, pa da on za njo skrbi. Ne? Po drugi strani se pa on tudi on se v trenutku, ko ji pove, kaj je, kje je, kaj se je zgodilo, ona spusti solzo, ker razume, bere še vedno vse in on se nasmehne v tem trenutku. In meni je pač to dalo, jaz tak berem, no, da pač damo zadoščenje, da mu ne more pobegniti. That's dark. Ja. Ej, fucking Penguin je dark star. Tudi. Ok. A ne, to... Dobro, mislim, čisto ok interpretacija. Ja. Nisem tega zaznal, lahko bi tako interpretiral, se strinjam, ampak mislim, da raje gledam na to, kot raje gledam. V redu, ok. Dobro, te pa gremo še na hitro na projekcije. Jaz sem bral, da bi to bil čisto ok nastavek za Pingvina kot v stripu Year One, kjer je Oz Cobb, oziroma Copplebot, tle so tale Copplebot, so očitno na Ellis Islandu v Enfuklu, pa da je tle bolj... Ja, zdelo se mi je, da je preč komično. Ja. Ne, meni se zdi pa, da so ga s tem v bistvu dosti boljš lahko umestili v delavski razred. Jaz mislim, da je to ta odločitev. Ja, ampak prav, drugače je rekel, mislim, da režiser ali nekdo, da je pač...
to ne bi delovalo, ker ne deluje dovolj realistično. Se strinjam, ampak da pač ne more imeti glih tak primer. Zdaj v zadnji epizodi, ne, tudi ko se vse te grozne scene z Vikom, ki ga ubije, ker je mu je navaren oziroma labilnost, da on potem prvič nekako zajaha svoj originalen look iz stripov, ne, torej ta pingvinovska oblekca z cilindrčkom. Pa zdi se mi, da se nekako nastavlja, ne vem, če bo to v filmu ali pa v seriji. Jaz mislim, da moja prognoza bi bila, da ne bo v filmu Pingvin, ampak bo pa župan. On da postane župan? Oz bo župan. Zapiši nekje. Mislim, ne vidim, če ima to smisel, zato ker mislim, da je dost bolj, gledaj, zdaj pač, kako se oni odločijo, mislim, da je dost bolj zanimivo gledati, bo videti, kako s tole mlado progresivno županjo vseeno stvari propadajo. Ker tale, ki je zdaj noter, je basically AOC, ne? In zdaj, ali AOC zmore shendlati sploh obstoj Batmana in tale konflikt, ne? Da ona hoče da ona hoče da pač policija postavi red in ne Batman. Ne? Tukaj dobiš en zanimiv konflikt, plus ali njeni pristopi lahko izkoreninijo korupcijo iz mesta. Ne? Samo jaz mislim, da ne, ker je korupcija že tle, pa se zdaj nekako skuša inštalirati v obstoječe oblastne strukture. Poznamo to zgodbo iz stripov, ne? Year One je Oz župan, je pa uspetniški, čeprav ima tam ozadje iz privilegiranega okolja. No? Tako da ne vem, mene bi ful bolj zanimalo, kako se bi, če v filmu ali pa seriji naredijo njegov še korak naprej v koruptivno oblastniško birokratsko strukturo, tako naprej. No, jaz mislim, da ne. Jaz tudi mislim, da so tole Belo Real pripeljali z filma v serijo, tudi zaradi tega, ker mi mislijo nadaljevati z njo, tako da domnevam, da bo dalje. Poleg tega je zdaj imel v žepu unga svetnika, jaz mislim, da tudi to je čista mafijska, logična posla, tudi seveda policijo bo zdaj on podedoval od Falconejev. Tako da jaz ne vidim tega. Malo me je strah mogoče za film, da zdaj, ki je na koncu čisti konec, je seveda prinese ta doktor, ki je zdaj spet nazaj v Arkhamu, ker je prišel nazaj, ker je tam njegova ljubica Sofija. Sofiji prinese pismo od Catwoman, oziroma Selene Kyle, ki je njena polsestra in ji pač nekaj je pisala. Skratka, jaz se malo bojim, da mogoče bo v drugem filmu preveč likov. Zdaj, če mislijo še Jokerja vpeljati, ki je bil na koncu prvega Batmana. Jaz pa mislim, da pa še Riddlerja, ki bo najbrž pobegnil z Arkhama, ker ti pobegnejo. Ja, glede Batmana 2, koliko je Matt Reeves omenjal, so ključne štorije Haš, ki ga je na nek način že uporabil v prvem filmu, pa Court of Owls, ki bi bili čist nova zadeva in pol zdaj ne vem, kako bi tu dejansko potem, ali bi sploh rabili Jokerja, ali bi ga še samo malo tizali za enkrat naprej. In kar se pa tiče Catwoman pa Sofije, pa mislim, da bi potencialno lahko to bil ne Batman 2, ampak nova serija. Ali pa Catwoman serija, na primer. Ali pa pač te Sirens ali pa karkoli. Jaz mislim, da je bilo tudi eno vprašanje, ne? Kje je Batman? Pa da je to malo stično temu, kar želim povedati. Jaz mislim, da je Gotham najbolj zanimiv, ko ni Batmana zraven. Vsaj v teh iteracijah, ki se zdaj grejo, mislim, da ta serija sploh ni potrebovala Batmana noter. Ne? In se liki lahko bistveno boljše razvijajo, če jim pustiš dovolj prostora, da imajo potem svoje dramske zaključke, pa Batmana potem zelo drugače upeljuješ noter. Ne? Zdaj tišati ga v vsako zadevo, ali pa tako smo prej rekli, Supermana bi bistveno bolj zakompliciralo neke zadeve. Ne? Tako da v naslednjem filmu pričakujem vsaj Batmana versus neki zlikovc, ki ga ali na novo peljajo, te pa pusti še na stran, pa jih razvijajo v ostalih franšiznih izveljankah. Mislim, toliko, ko se Pingvin pojavi v prvem filmu, se lahko tudi v drugem in je še vedno pomemben lik. Ja, jaz tudi mislim, da glede na to, da je Batman padel z gromozanske višine, bil elektrificiran, ne vem kaj, da teden dni po tistem pa če rabi malo počitka, rabi malo pogrešati Tatija, malo mora pač Albertu težiti. Mamo, glede na to, da v duhu te serije. Pa moramo videti eni isti prizor. Po mojem mora tudi malo podjetje fucking voditi nekdo, ali ne? Pač se ukvarjati s takimi rečmi. Ne, to pa je zelo pomembno, ne? Ker kot se izkaže v Batmanu je glih to, da on ni hotel se vpletati
v podjetje in v tale trust bilo to, kar je podžigalo kriminal Tako. v Gothamu. Tako da mislim, da dejansko je zdaj v boardroomu gledal one knjige in si misli, Ja. Hkrati pa je Batman vedno bil mal neumen in pač nikoli ni šel k izvorom kriminala, glede na to, koliko keša ima, ni nikoli vlagal v obnovo sosesk in podobne fore, ampak se je raje boril, dobro, pustimo v filmih, ne? Ampak se je raje boril proti zločincem ena po ena in pač zdaj čaka, da Pingvin se spostavi in potem bo mal tepo njegove sem in tja, namesto da bi šel direkt do Pingvina. V Keatonovem Batmanu tudi nese rože na tisto crime ridden alley, kjer so mu starši ubili, to ful pomaga. Beautification. Tako, res je. In potem kupi sosesko in vrže vse ljudi ven in dvigne najemnine. Ja, okay. Zdaj, če gremo na hitro, bi jaz samo vprašanje poslušalcev, ali pejte k bodu, naša nova rubrika. Skratka, mislim, da smo odgovorili na to o Ugankarju, jaz zdaj kaj preveč ne bi o njem. Mislim, da smo v prvem filmu več o njem spregovorili, verjetno tudi Igor kaj še takega povedal pri prvem filmu. Tukaj ga pa ni pač. Tukaj ga ni, zaprt je v Arkhamu. In po mojem, da ga lahko pričakujemo v dvojki, sploh če bojo na kak drugačen način probali vpeljati. No. Okay. Kje je Batman, smo odgovorili, skratka, najbrž je kanolje. O Sofiji pa tudi, domnevamo mogoče, tako kot Igor rekel, serija z Catwoman, mogoče ne bi bila, in pa Julian Rush, jaz mogoče pričakujem, da bi lahko bil Scarecrow, glede na to, da je pokazal skratka tudi zdaj v seriji, da je nek... da ima neke kriminalne tendence, hkrati pa... Rečemo, da ima zrahlane profesionalne standarde. Bravo, Mito hkrati pa uporablja ta, skratka, kako sem že, EMDR terapija z desenzibilizacijo in predelavo očesnih gibov. Sem nekje našel na eni spletni strani, čeprav prevod ni zelo dober. Skratka, tiste luči in to je čisto legitimna... terapija, s katero skušajo pa z nekimi temi na pol REM fazo, ki ti jo vzbujajo, če sem jaz prav razumel, skratka te soočiti s tvojimi traumatičnimi spomini, odklent traumatične spomine. Skratka, pričakujem, da tukaj kar bo. Smo pa dobili še eno vprašanje, ki ga bomo pa obravnavali v naslednji epizodi, ker se nam zdaj že malo mudi. Skratka, Hand of the Queen, mogoče počakajš, da o najljubših filmih in to razpravljamo v naslednji epizodi, ko bomo imeli mogoče več cajta, pa z snetjem bo še lahko on odgovoril. Okay. In kaj smo gledali, brali, špilali, poslušali, ni več čez poletje, ampak od prejšnje epizode. Igor, ti si? Šut. Life je tako da žanrske stvari. Ful smo pazili, da se reče temu Leaf. Uradno meni je Life ful lepše, pa zakaj je tam napisan, če ga ne izgovarjamo? Leave the gun. Skratka, Sestri oziroma September Says, kot je v izvirniku, je predelava romana Sestri od Daisy Johnson, ki pride enkrat v Slovenijo, ampak ne decembra, kot je napovedala. Roman je ful dober in priporočam, da ga preberete, tudi če pogledate film. Mislim, da se nič ne zgubi s tem. Je sicer pač tale en twist noter, ampak mislim, da se in knjiga in film ful v redu delujeta, tudi če že veš tale twist. Je pa zgodba o dveh sestrah, ki sta imeli neko traumatično zadevo v šoli in zdaj jo mama pripela nekam na morje in pada v depresijo, mama, oni dve pa morata nekako shendlati, sta pa par mesecev narazen samo in obsesivni, obsedeni druga z drugo in tako zelo unhealthy. Razmerje, film je pa posnela režiserka, zdaj sem pozabil ime, ki je pač njen prvenec, ona je drugače bila v teh filmih grškega novega vala, kot je Jastok, pa Alpe, pa Attenberg, je imela glavne vloge ponavadi in je full tale vibe noter tukaj in super paše in res priporočam. Okay. Gledal sem Gladiatorja 2, bomo linkali na moj review. I was not entertained. I was, but not really. Pa mislim, da ima en resen problem z rasizmom, ki ga v reviewju razložim. Zdaj pa se mi ne da. Gledal sem Megalopolis, kar je edinstveno filmsko doživetje. Ali je dober film? Ne, ni. Okay. Ali ima kakršenkoli smisel? Ne, nima.
Ana Jurc ima full dober review, ga lahko linkamo, Lahko. danes je glih objavila. Ana Jurc. Gledal sem film, ki je na Leafu, o katerem vam nihče ni še nič povedal, ker se ne družite z mano. Če pa sem vam ga omenil. Twilight of the Warriors, Walled In, je kung fu hongkonški, postavljen v tole mesto, ki sem zdaj pozabil, kak je bilo pač tole prepovedano mesto. Ja. In je amazing, kar se tiče koreografij, full dobra štorija, res priporočam. Poglejte. Woman of the Hour je prvenec režijski Anne Kendrick in Moram jaz, ja. ga priporočam. Zelo vredu film o psihopatih in Anne Kendrick. In potem sem prebral še par knjig, ki so super. Prva je The Hail Mary Project od Andyja Weira, ki je ok kot knjiga, ful je vredu štorija, bi pa lahko malo bolj se potrudil pri pisanju, se vidi, da je inženir. Bo pa po mojem genijalen film, ki pride spomladi ven in ga bomo zagotovo delali, ker se dogaja v vesolju in ker je Ryan Gosling not. Oboje je Okay. mus. Camp Damascus je od Chucka Tingla roman, ki je basically naslovni camp, pač tabor za reedukacijo gejev, torej gejevskih otrok. In je ful uspešen in glavna junakinja živi v tem kraju, ampak se ne zaveda, da je tudi ona hodila, obiskovala ta kamp. In sicer, kot se na pol knjige izkaže in pač se je že hintano od prvih strani naprej, basically ta verska krščanska sekta, ki fura ta kamp, je nekako skrekala stik z demoni in nekako prisili demone, da se pozesajo, torej obsedajo te otroke. Je rekel pozesajo. Ja, se opravičujem. Okay. Obsedajo te otroke in jim preprečujejo, da bi bili geji. Ja. In pol kakor hitro imajo neke misli to vrstne, začnejo bruhati muhe ali pa kaj takega. V glavnem zelo zanimivo, zelo drugačno, zelo samo svoje, ful priporočam. Prej samo lezbike lahko rečejo fuck me Jesus. Okay, dalje. Berem, nisem še zaključil, ampak sem zelo proti koncu Orbital, to je pa dobitnik ravno ta teden, prejšnji teden, nagrade Booker, ki je ena največjih literarnih nagrad, in je žanrska zadeva, kar se dogaja v vesolju. In spremljamo 24 ur oziroma 16 orbit astronautov na ISS-u in je nekaj najlepšega, kar sem kdaj prebral, tako res poetično pomisliš na svet, začneš gledati na drugačen način, res to je ena najboljših knjig, kar jih je ever. Igor je imel duhovno izkušnjo. Ja, prav, priporočamo Orbital. Okay. Mito? Jaz sem pogledal Agatha All Along in jo toplo priporočam. Meni se zdi izmed teh vseh Marvelovih izdelkov, pa nisem vse pogledal, ampak je preprosto zabavna, campi, malo over the top, tudi ne zahteva od tebe preveč predznanja, ampak je pa takšen strukture kot escape room, reševanje epizode, vsaka epizoda se loti posebnega escape rooma, ki je vezan na določen lik v tej epizodi, seriji, pardon, in ja, preprosto sam zabavna, nič težkega, čisto simpel, pojejo noter. Ja, meni se je ful dopadla in kot sem omenil, imel sem asociacijo na roman, Bildungsroman. Aha, ok. Ne vem, kje. Mislim, meni se ni toliko ful dopadla, je pa čisto ok. No. Čisto ok. Mene ta struktura ponavljajoča se ob živce spravila, na živce mi je šla. Meni je pa všeč, v bistvu dovolj prikrajšana 31-minutne izdelke, da so prebavljive. Komat je pa v redu, to se pa strinjam. Pa tudi dobra zanka je potem na finale, kjer se ta komat nekako obrazloži. To pa je. Jaz sem gledal tedensko in mislim, da je potem manj ponavljajoče. Mogoče je tudi to, res, ne bi smel binžati. Sproti pa gledam zdaj Silo. Kak je?
Jaz Če mi nisem boš pustil pogledal. do besede, Povej, že enkrat, ne moramo čakati. Igor, vreme. Ne, super je. Prav v prvi epizodi mi je všeč, ker je 30-minuten za fane igr portal, naprimer, je v bistvu dramska struktura vezana na to, kako ona eno fiziko reši. Naprimer. Is there cake? Ne. In je lepo nadaljevanje. Prve sezone, zelo dobro se suspense postavlja, ona pride za nekam drugam. In torej, ena epizoda je zunaj, priporočam. Sploh če pogledam torej Star Trek Lower Decks, zdaj že ene 5 delov, tudi sem 4 od tega pogledal in je presenetljivo malo zapletan napram ostalih. Vsaka sezona ima nek vlog, zdaj tle še ne vem, kaj bo. Zaenkrat ni nič. Ne, ni nič. Ne. Ampak je pa čist klasičen Lower Decks, tako da če vam je všeč, ga si vsekakor dajte pogledati. Spremljam tudi sproti Frasier, reboot, drugo sezono in je klasičen. Frasier sicer ne doseže kvalitete originala, ampak za tiste, ki pa imate radi 90s sitkome, je to zadeva za vas. Okay. Z Left Trackom in vsemi temi pritiklinami. Občasno še pa pogledam anime serijo Bubblegum Crisis na prvi sezoni. To je pa cyberpunk žanr, ki je bil predvajan med letom 87 pa 91, pa pol še 2-3 OVA, torej Original Video Animation, so bili še narejeni. Zgleda super animacija, zgodba je pa postavljena leta 2033 in potem naprej, kjer policija redno najema ženski trio detektivk, ki se po večini borijo proti cyborgom. Cool. Skratka, ne gre za zmanjkanje žvečilk. Ne vem še, kam ta bubblegum noter. Pa še mislim, da bubblegum je nekako nek trik na japonsko popkulturo 80-ih, pa ne vem še kako. Ne vem. Okay. Ja, jaz bom mene 3 stvari omenil. Jaz sem pogledal The Walking Dead, Daryl Dixon, The Book of Carol, se pravi drugo sezono Daryla odvoda The Walking Dead. Pogledal sem, ja, to je bolj ali manj to, ni, mislim, že prva sezona meni je bila malo tečna, pa je Daryl enih mojih najljubših likov, ampak preprosto, zakaj smo rabili to nadaljevanje, jaz mislim, da noben ne ve. Vsa ta ideja, da je tu neka sekta, Francozi, valjda, mala revolucija, mala religija, imamo pač skratka to neko sekto, ki misli, da je ta nek fant mesija, ki bo prinesel zdravilo, se mi zdi zanimiva premisa, iz katere nič ne potegnejo, tudi z te revolucije nič ne potegnejo, samo Carol pride v Francijo, pristane z letalom in Daryla najde po 2 dneh, ker pač Francija je velikosti, ne vem. Tuja. Ja, se mi zdi. Malte. Mal je čudno. Začel sem gledati Deadlock, ki je tako v easy, ena mojih najljubših serij ever. Jaz vam priporočam ful, pogledajte prvi del, če ne boste cepali od smeha, ves čas vmes. Ana Jurci je to predlagala pred 2 letoma, jaz sem pred kratkim iskal neko detektivko, da bi še mal gledal in potem sem naletel na tole, se spomnil recenzije Ana Jurc, ki je tudi, mislim, da pri nas takrat hvalila to serijo in začel gledati in je res, mislim, da sem 3 ali 4 dele pogledal in je preprosto super, no, ampak mislim, da prvi šok te prve epizode je pa nekaj najboljšega, ko nenadoma gotoviš, koliko enih jokov s temi avstralskimi naglasi, s temi lezbikami, s to neko razliko med nekimi ruralnim okoljem in temi nekimi hipijevskimi vrednotami, ki so noter. Hkrati pa zelo zanimiva tudi ta mystery in zaenkrat mi je skratka super, zelo priporočam. Pa tudi jaz sem se zdaj poleti vrnil k knjigam, berem ful velik žanra in prebral sem prva 2 dela iz knjižne serije Cormoran Strike, se pravi Robert Galbraith, oziroma J.K. Rowling, no? Klic kukavce in Sviloprejka, v prevodu Darje Divjak Jurca, ki sta šle pri mladinski knjigi. Mogoče me prva še ni toliko zagrabila, druga pa, kar seveda najbrž ni presenečenje, če ste brali in veste, da se druga dogaja v svetu založništva, da so vsi avtori kreteni, vsi uredniki lačni in žejni in jaz mislim, da je to pač ena fajn, pa malo se vseeno mislim, da razvija, hkrati pa gledam tudi serijo, se pravi Strike, in sem pač pogledal zdaj prvo sezono, ker je prva sezona pač prvi 2 knjigi in tudi moram reči, da v resnici mi je serija precej boljša in da so precej malo bolj feministično se lotili, kar je J.K. Rowling gotovo bilo zelo navdušujoče, ampak knjigi sta
ni presenečenje, da je v prvi knjigi mogoče kdo res ni verjel, da je to J.K. Rowling, ker res moram reči, da za nekoga, ki je ustvarila Hermione, je tukaj ustvarila ženski lik Robin, ki je totalno podcenjen, nima nobene subjektivitete prave in ki jo detektiv ves čas ocenjuje samo kako zgleda v kakšnih hlačah in se mi zdi še kar mal grozljivo. No? Ja, čeprav, da nekdo ocenjuje nekoga po zunanjosti, je precej J.K. Rowling. Ja, sej, to je tudi res. Ja. Skratka, v seriji so precej boljš naredili, tudi več so ji dali za delati, že takoj od začetka, ker v prvi knjigi sploh noč ne naredijo dejansko. Okay, no. okay. Skratka, ampak priporočam branje, se mi pa zdi, da je pa fajn taka kriminalka, pri kateri lahko ti tudi ugotavljaš, ker pač primeraš Libije, vidiš, kdo se laže in tako naprej. In bom pač bral še dalje, medtem ko, ker mi je to tudi fajn študijsko gradivo. Ljudje in ljudine, poslušali ste 201. Epizodo podcasta, ki sliši na ime Bot. Ne verjamem, jaz ne verjamem. Podcast za serije, filme, risanke, špile in knjige vseh žanrov od F do Z, ki ga gosti mreža Aparatus. Z vami smo bili Mito, prepoznam tvoja čustva, Gegič, Igor, moje vrste fakt, Harp in Aljoša, Kanoli, Harlamo. Tole epizodo smo posneli v Kino Bežigrad, kino v središču mesta, kjer je v središču gledalec. Pridite in kdaj sedite z nami 2 uri v tišini in temi. Zabavno bo. Če vam je bila izkušnja všeč, spremljajte, delite in všečkajte naš podcast, naročite se nam preko vaše najljubše aplikacije in nam dajte kakšno oceno. Priporočite ga v poslušanje lokalnemu policistu, ko vas vpraša, kje ste bili 3. septembra ob 2 ponoči. In če se nameravate v naslednjih dneh lotiti gojenja gobic, potem za vas velja naslednji nasvet. Gobice so kot vse druge rastline, pa tudi kot otroci. Lepše rastejo, če se pogovarjate z njimi. Če nimate časa, jim naštimajte podcast Obot, ampak ne se čuditi, če vas bodo potem zadele avrikularno. What? Ušesno. Ja, okay. Podcast Obot itak učinkuje najbolje, če ga poslušate v temi in vlagi. Podcast najdete na Twitterju, Facebooku, Instagramu, Discordu, poslušate. Taktilno. Ja. Ali još je v bivši flat. Res je. Ja, bolgarska forever. Tako. Poslušate ga lahko na vseh odjemalnikih podcastov in na YouTubu. Če še niste tam, se nam pridružite tudi tam. Pridružite se nam torej v klepetu vsem, kar je novega v žanru na platnih, med platnicami na ekranih, o naših epizodah in nerodnih pticah. To je bila že 201. epizoda, naslednja epizoda bo zunaj čez 2 tedna, v njej pa se bomo predvidoma lotili novega prevoda Silmarilliona in druge sezone serije Rings of Power z skrivnostnim gostom, ki ga gotovo ne pričakujete v naši družbi. Hvala, ker ste nam naklonili svojo pozornost. Čauči. Čauči. Čiv. Ne, moraš nek newyorški naglas, pa kaj. Ne. A boš šli? Ne. Ne. Get out of here! Ja, okay, da.